praktično takoj po končani sezoni smo začeli z treningi, nismo naredili nobene pauze. Treniramo praktično dnevno, včasih tudi dvakrat dnevno, s tem, da ima Filip potem kakšne regeneracijske cikluse, da gre mogoče za kakšen teden na morje, to, da se malo odpočije. Nič kaj posebnega, ne? Ni za tu nekih luksuznih variant Maldivo, tako je, socialistično, ne? Hotel Brioni, Pula.